Še dobro, da sem tako izkušen in prefrigan, da sem se previl čez vse te zanke. Krasno deževno vreme. Jaz sem se odpravil na morje. Živijo, nedelja, 4. oktober, krasno deževno vreme. Jaz sem se odpravil na morje, tako da grem zdaj po cesti Gorica-Trst. Od Trsta naprej bom pa prečkal mejo pri Lazaretu in šel do Izole. Tukaj mimo Mirna me je dobila ena manjša ploha, ampak jaz se ne predam. Grem naprej v upanju na lepše vreme. Tukaj proti Devetakom se že kažejo sončni žarki. Predvidevam, da se bo cesta v kratkem posušila in bom šel lepo normalno naprej. Proti Jamljam je cesta v glavnem suha. Jaz predvidevam, da bo ta veter zrinil oblake na Kras. Tukaj ob obali do Trsta pa lahko sije sonce, kolikor hoče. Evo, tukaj sem že v Štivanu, kjer sem natočil vodo. Zaenkrat sem presenečen, kako malo je umazano kolo, glede na to, da sem se vozil po dežju. Na nekaj mestih je mogoče sem pa tja kakšna packa, ampak zaenkrat je videti super. Zdaj se peljem mimo Sesljana, do tukaj je 30 km, kar vidim, da se lepo odraža tudi na števcu, kar pomeni, da je dobro nastavljen. Ja, tako, zdaj sem mimo Sesljana in imam 10 km ceste ob Pečinah oziroma nad morjem do Trsta. Po 10 km bom prišel do gradu Miramare, potem imam 17 km čez Trst. Pri gradu Miramare bom nekje na polovici poti. Ni čudovito, a? Še 2,5 km do gradu Miramare, da se že spuščam proti Trstu. Nažalost ne morem do gradu Miramare. Varnostnica mi je preprečila nadaljnji dostop, tako da samo posnamem tukaj še par teh divjih valov in grem naprej proti svojemu cilju. Tukaj v začetnem delu Trsta je najbolj naporna vožnja. Ogromno pešcev, vse zaparkirano, promet. Tako da je treba biti izredno previden, da ne pride do nesreče. Tukaj bom kar izkoristil ta košček kolesarske steze, ker na cesti je precej noro. Zelo atraktiven tržaški pomol za sprehajanje. Ja, še kakšne 4 km, da pridem ven iz mesta.
Tukaj sem zdaj šel mimo table Prečrtan Trst. Na števcu imam 61 km, kar pomeni, da sem se čez Trst vozil 17 km. Približno 5 km do mejnega prehoda Lazaret. No, tukaj pa še ena super morska luža. Moram najti trenutek, ko ne bo nobenega avta, da grem počasi čez. Ja, nič bo, kar bo. Nimam kaj čakati. Juhu! Evo, tako zgleda, če kupiš avto na obali. Zakaj je odsoli? Mejni prehod, 4 km do Ankarana. Tle se vzpenjam čez Debeli rtič. Fajn bi bilo, da me dobiš en dež, zdaj ko imam kolo čisto odsoli. Evo, Ankaran. Tukaj sem tretjič v življenju s kolesom. Zdaj se pa začne pustolovščina, kako pridem mimo Kopra do Izole, ker ne poznam teh stranskih cest. Zaenkrat imam kolesarsko stezo proti Kopru. Enkrat sem sicer obračal, ker sem po par 100 metrih prišel na makadam. Tale zdaj izgleda pa, da je ok. Ja, najbrž prečkam krožišče in pičim naravnost. Če bo tako, bo super. Ja, tukaj zdaj križarim proti Kopru, občasno se ustavim, pogledam na Google zemljevid. Manjka mi samo še sklepni del poti do Izole. Predvidevam, da ne dosti več kot 10 km. No, zdaj sem na drugi strani Kopra in moram najti samo pot na tisto kolesarsko stezo, ki gre mimo Žusterne proti Izoli. Probam, če dela pipa. Kdo je lepo napisal pred kratkim, da se pri nas kolesar na kolesarskih stezah počuti kot zmeden pes med kegli. Moram se strinjati, da to drži. Evo. Nič označeno, naenkrat pridem do table, da je za kolesarje prepovedano. In zdaj tuhta išči kam naprej. Mislim, tako slabo je označeno. Zdaj sem prišel do tega križišča, levo, desno, kolesarska. A nikjer niti s črko omenjeno, kam se pride po kateri. Jaz bi res rad vozil po kolesarskih stezah. Ampak je tak problem, ni označeno, prideš nekam, kar naenkrat se konča, kar naenkrat se znajdeš na napačni strani, ne vem, no, zelo je nerodno. Bi rekel po občutku, da sem najdel pravo pot. Še dobro, da sem tako izkušen in prefrigan, da sem se prebil čez vse te zanke. Zdaj pa še sklepni del poti. Zadnjih 8 km do Izole. To je zdaj ta nova ureditev te obalne ceste, odkar je predor Markovec. V bistvu sem tukaj prvič. A pa ne, so tudi neki avti, se pravi, ni povsem brez prometa. Še kakšen kilometer, 2 do centra, potem pa poiščem apartma za prespat. Skratka, en lep izlet iz Nove Gorice do Izole. Vse skupaj bo približno 90 km. Vozil sem se 3 ure in 50 minut.
Vmes me je dobila nevihta, opralo me je morje, skratka ena lepa dogodivščina. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.